Lepo pozdravljeni v tokratnem ponedeljkovem angelskem navdihu. Manca Razboršek je moje ime in sem avtorica knjige Angelski svetilniki, life coach in pa mentorica ženska, ki želijo aktivirati svojo žensko esenco, uživati v življenju in navdihovati druge. In smo spet v enem čudovitem tednu, ki nas čaka in vedno je fajn, če imamo neke smernice, če imamo nekoga, ki nas usmerja ali pa bitja, ki nam pomagajo, da nam malo naravnajo kompas. In angelski navdihi so en tak čudovit kompas, tudi jaz sama jih poslušam vsaj dvakrat na teden, zato da vidim, kaj so angeli sporočili za tisti teden, da se spomnim. Včasih tudi kakšne za nazaj pogledam in vedno slišim iz svojih lastnih ust kakšno zanimivo navodilo, kakšno zanimiv smerokaz. Tako da poglejmo, kaj nam sporočajo v tem tednu za ta teden. In prva karta je Kraljica zraka. Kraljica zraka govori o sprejemanju odločitev, o tem, da razmislimo, kaj potrebujemo, česa ne potrebujemo, kaj nam od naših misli, razmišljanj in vsega tega, kar se pojavlja v našem mentalu, koristi in kaj ne. Gre tudi za neko uporabo izkušenj, za to, da nismo več odvisni od, ne vem, mnenj drugih, razmišljanj drugih, česarkoli. Tako da Kraljica zraka kot prva karta. Naslednja karta, oziroma energija, ki nas podpira v tem tednu, je Osmica ognja. Osmica ognja, ki pa govori o tem, da se tudi zadej zelo energetsko stvari zelo hitro premikajo. Se pravi, da misli, ki jih mislimo, ko ugotovimo, kaj nam koristi, kaj nam ne koristi, kako se stvari odvijajo, glede na to, kako o njih razmišljamo, a ne? Tudi potem, kako energija temu sledi. Ta osmica ognja se že kar nekajkrat pojavlja in vedno govori o tem, da se cel kup stvari dogaja tudi v ozadju. Kar pomeni, da tisto, kar mi razmišljamo, kar mi tudi delujemo, je samo en del tega, ena dimenzija. Ta multidimenzionalnost, v katero smo vstopili v zadnjih letih, od leta 2012 naprej pravzaprav, se kaže zdaj v svojem delovanju. Se pravi, zdaj dobivamo izkušnjo tega, kako stvari, ko jih razmišljamo, ko jim dajemo neko obliko, ko jih izrazimo ven v ta svet, kako hitro potegnejo te energije in se začnejo stvari potem tudi udejanjati. In še tretja karta je šestica zraka. Šestica zraka govori o potovanju, ki ga pri tem uporabimo. Ne? Se pravi, da ko mi začnemo zavestno uporabljati svoje misli, ko jih začnemo zavestno negovati, ko jih začnemo upravljati, ko ni več razmišljanje tisto, ki vodi nas, ampak mi vodimo razmišljanje, takrat se začnejo tiste pozitivne spremembe. In takrat, ko želite res jeti na to potovanje, je fajn, da se obdate z vsemi možnimi načini, ki vam na tem potovanju pomagajo. To so pravi mentori, to so prava izobraževanja, to so obisk pravih delavnic. To je vse tisto, kar nam pomaga. Jaz sem imela v tem vikendu, se pravi, v petek popoldne izobraževanje, kjer sem duhovnost predstavila bodočim life coachem na Delta akademiji. Potem sem imela v soboto zaključek avtentične in akademije dopoldne in popoldne sem šla v Laško, kjer smo imeli z BQ en super dogodek, kjer sta nam predavala Leonida in pa Albert Mrgole.
ponedeljek je pa namenjen še enemu izobraževanju na področju marketinga, tudi pisanja besedil in takšnih zadev, tako da jaz se nenehno tudi izobražujem druge, da te informacije tečejo in zato, da se lahko naravnam vedno na tisto ta pravo smer. Zdaj, jaz vam želim, da tudi vi se naravnate na ta pravo smer. Ena možnost je BQ Akademija, kjer je cel kup res odličnih mentorjev, predavanj, seminarjev, nidani. In to je res najmanj, kar lahko naredite za svoj razum, za svoj um, za tisto svojo pravo usmerjenost, tisto pozitivno, ki pelje k spremembam. Tako da jaz vam želim en res čudovit teden, poln angelskih navdihov in pa pravega razmišljanja. Čau, čau.